Dobrodošli na tradicionalnem novoletnem koncertu Glasbene šole Sežana. Veseli nas, da ste tu z nami in upamo, da boste uživali ob poslušanju glasbe. Današnji večer nam bodo oblikovali solisti, komorne zasedbe, skupina otrok iz pripravnice in seveda naši tri orkestri, harmonikarski, godalni in pihalni orkester. Učitelji in učenci so pripravili pester in raznolik program, zato bi brez odlašanja prepustili besedo glasbi. Na odru imamo glasbeno pripravnico, ki jo vodi učiteljica Polona Prosen. Zapeli nam bodo pesmico Grom in strela, za klavirsko spremljavo pa bo poskrbela učiteljica Tamara Ražem Lokatelji. Sledilo bo božično voščilo Želimo vam srečen Božič v sodelovanju s harmonikarskim orkestrom, ki ga vodi učiteljica Mikela Uršič. Prijetno poslušanje. Harmonikarski orkester že vrsto let nastopa na odru Kosovelovega doma. Danes nam bo pod taktirko učiteljice Mikele Uršič zaigral skladbo Koral hrvaškega skladatelja Rudolfa Bučija in razigrano božično pesem Jingle Bells Rock.
Spoštovane dame, gospodje, gospod župan, dragi starši, učenci, skratka vsem en lep večer želim. Tako kot vsak začetek šolskega leta smo tudi letošnjega začeli z zanosom, pričakovanji, polni upanja in načrtov. Na svojem področju želimo biti najboljši. Vemo, da šolskemu prostoru daje dušo in pravo vrednost učenec, učenci, starši, zaposleni na šoli, krajani, lokalna skupnost, skratka vsi, ki se redno ali občasno vključujejo v delo šole ali pa so samo naključni obiskovalci le-te. Trudimo se, da se učenci dobro počutijo, ko vstopajo v svojo ustvarjalno življenjsko obdobje. S sodelovanjem in spoštovanjem vzpostavljamo trdno vez, ki se odvija v ritmu, kateremu bomo danes tudi priča. S tem koncertom se poslavljamo od leta 2018. Začel se je praznični čas. To je čas za stiske rok in objeme, da izrečemo zahvale in dobre misli. Preživite te praznike z ljudmi, ki imajo v vaših srcih prav poseben kotiček. Prihajajoče leto pa naj bo radodarno z dobrim in lepim. Naj bo zdravo, ustvarjalno, iskrivo, naj bo veselo, odmevno in pogumno. Naj bo toplo in prijetno, predvsem pa srečno. Valentina Dujc je prva solistka današnjega večera. Mlada trobentačica nam bo zaigrala prvi stavek sonate angleškega skladatelja Jamesa Hooka. Za vse klavirske spremljave bo nocoj poskrbela učiteljica Tamara Ražon Locatelli. Na oder vabimo učenko Andrejo Pertraus, ki nas bo razveselila skladbo Klarinet Express francoskega skladatelja Andreja Devorja. Thank you.
Kitarski kvartet, ki ga sestavljajo učenci Vid Rebec, Gaj Ščuka, Gala Mljač in Okli Čua, nas bo popeljal v svet filmske glasbe. Najprej v Italijo, z glasbo iz filma Življenje lepo, ki jo je napisal skladatelj Nikola Piovani. Nato pa še v skrivnostni svet filma Igra prestolov z glasbo skladatelja Ramina Djawadija. Premaknimo se v Rusijo iz leta 1903 in prisluhnemo temperamentni pianistki Viti Gombač, ki nam bo zaigrala eno izmed najbolj znanih skladb skladatelja Sergeja Rahmaninova, in sicer preludij opus 23 številka 3. Thank you.
Sedaj se bomo prepustili očarljivi glasbi danskega skladatelja Nilsa Jensena. Flavtisti Lucija Vrečko in Neža Jurančič nam boste zaigrali nežni andante iz dua številka 5. Belgijski skladatelj in učitelj Willy van Dusseler je zelo rad pisal skladbe za svoje učence in za svoje delo prejel veliko nagrad. Saksofonistka Ellie Lozej nam bo zaigrala njegovo skladbo Musicolor, ki je že posebno priljubljena med mladimi glasbeniki. Thank you.
Prišel je čas, da prisluhnemo malo rock glasbi. Na oder vabimo trio Pozdavn, ki ga sestavljajo Ivan Felicijan, Christian Garevski in Franz Karš Barmer. Zaigrali nam bodo skladbo mini rock skladatelja Andreja Vangrijana. Na vrsti je godalna komorna zasedba Trio Bandel. Sestavljajo jo violinist Daniel Irenej Bandel, violinist Mihael Krištof Bandel in violončelist Elija Nikolaj Bandel. Zaigrali nam bodo melanholično andatino in burni vivače skladatelja Hartiga. Skladatelj Thomas Hamori je v zbirki od tangla do bolera zbral 7 različnih plesov.
Poslušali bomo vesel in poskočen ples Charleston, za živahno vzdušje pa boste poskrbeli flavtisti Nezija Mahorčič in Alenčica Rejc. Fet y Lac oziroma Zabava na jezeru je živahna skladba za kvartet klarinetov skladatelja Francisa Cottoja. Izvedli jo bodo Staša Vodopivec, Vito Peric in Dominik Uršič in Jaka Levstik. Thank you.
Iz moderne Francije se bomo sedaj premaknili v baročno Anglijo. Saksofonistka Izabela Frenetič nam bo zaigrala sonato v G-molu skladatelja Henrija Eklesa. Nebojša Jovan Živković je nedvomno eden izmed najbolj zanimivih tokalistov na glasbeni sceni. Poleg koncertiranja rad piše skladbe, bodi si za najmlajše kot za profesionalce. Njegovo skladbo Samuraj nam bo zaigral na marimbo učenec Tim Lindič. Thank you.
Pianistka Evo Bonifačo in flutistka Neža Jurančič nas bo se popeljali v čarobni svet ruskega baleta. Prepustite se glasbi skladatelja Petra Čajkovskega in še vi zaplešite s Klaro in Hrestačem nežni ples Sladkorne vile in energični ruski ples Terpak. Prvi orkester, ki se nam bo predstavil, je godalni orkester glasbene šole Sežana, ki ga že drugo leto zapored vodi učitelj Aleksander Jovetič. Orkester se je v zadnjem obdobju zelo pomladil in v njem igrajo učenci godal tudi iz najnižjih razredov. Zaigrali nam bodo skladbi Wake Me Up in Levels švedskega DJ-ja Avicija in venček božičnih pesmi, ki jih je priredil za nocojšnji večer sam dirigent. Thank you.
Thank you.
Na vrsti je Združeni šolski pihalni orkester pod taktirko učitelja Erika Žerjala, ki nam bo zaigral skladbe A London in Trada ter skladbo Filipa Sparka in skladbo Bugel Kolmarš skladatelja Alfreda Fabricija. Thank you.
Prišli smo do konca današnjega večera. Upamo, da ste preživeli prijeten večer v naši družbi. Radi bi se poslovili od vas z božično skladbo White Christmas, ki jo bo izvedel Združeni šolski pihalni orkester. Vsem vam pa želimo vesele praznike in kot pravi besedilo pesmi, ki jo bomo poslušali. Naj bodo vsi vaši dnevi svetli in naj bodo vsi vaši božiči beli.